Papež Frančišek je katehezo med današnjo splošno audienco posvetil Mariji, materi upanja. Spregovoril je o njeni tihi navzočnosti in zvestobi, s katero je hodila skozi mnoge temne trenutke svojega življenja, vse do sinove smrti na križu. Marija ha attraversato più di una notte. Marija je na svoji poti kot mati prehodila več kot samo eno noč. Od prve pojavitve v evangeliji se zdi, kot da bi bila neka oseba v drami. Ni bilo preprosto odgovoriti zda na angelovo povabilo, pa vendar v cvetu svoje mladosti je odgovorila s pogumom, čeprav ni ničesar vedela o usodi, ki jo čaka. Marija in quel istante. Marija se nam v tistem trenutku zdi kot ena od mnogih mater našega sveta, ki so pogumne do skrajnosti, kadar v svoje telo sprejmejo zgodovino novega človeka, ki se rojeva, je zatrdil papež. Tisti da je prvi korak na dolgem seznamu pokorščin, ki bodo spremljale njeno pot kot matere. Marija se v evangelijih kaže kot molčeča žena, ki pogosto ne razume vsega, kar se dogaja okoli nje, a ki vsako besedo in vsak dogodek premišljuje v svojem srcu. Po papeževih besedah lahko v tej drži vidimo Marijin lep psihološki profil. Ni žena, ki izgubi pogum pred življenjskimi negotovostmi, še posebej, ko se zdi, da nič ne gre v pravo smer. Niti ni žena, ki nasilno odgovarja, zmerja življenjsko usodo, ki pogosto kaže sovražni obraz. Nasprotno, je žena, ki posluša, ki sprejema življenje takšno, kot nam je dano,